Če pogledamo v nekem zgodovinskem loku, lahko vidimo napredek. Če pogledamo razmere danes, lahko vidimo nekaj problemov, ki niso nerešljivi. Prvi pogoj za to je strpnost in občutek, da pripadamo eden drugemu in da vsi skupaj kot skupnost lahko rešimo prav vse probleme. Živimo na takem območju, ki je pač povezava med različnimi kulturami bogatstvo. In zelo vesela in ponosna sem, da sem Rominja in da živim v Lendavi, zato ker prav ta drugačnost in multikulturnost nas bogati. Jaz rečem, da je danes bil en takšen inovativen, bi rekel, program. Naslov je bil, bi rekel, vrhunski, torej tudi mi smo otroci sveta, kar se lahko razume, da vsi ljudje na tem svetu imamo pravico do življenja s ponosom.